Živijo otroci, moje ime je Jure in to je moja prijateljica Lela. In skupaj vama bova pripovedovala eno pravljico. Naslov pravljice pa je Polpalček najde srečo. Gre pa takole. Nekega sončnega dne se je Polpalček sprehajal po gozdu in po poljih. Nebo je bilo sinje, čebele so brenčale. Štiriperesna deteljica, je vzkliknil Polpalček in obstal. Prinesla mi bo srečo, je dejal in jo utrgal. Našel sem srečo, našel sem srečo, je veselo klical in poplesaval prek travnika. Tedaj je prišel mimo žabon in rekel: Zelo vesel si danes, Polpalček. Ti je lepo? Lepo mi je, žabon, je rekel Polpalček. Glej, našel sem srečo. Kaj si našel? Tule, poglej vendar. Polpalček mu je pokazal deteljico. To je vendar deteljica. Ja, seveda, toda štiriperesna deteljica pomeni srečo, se je zasmejal Polpalček. 3 ali 4 peresna detelja je detelja, si je mislil žabon in šel dalje. Polpalček je bil razposajen in ni opazil veje, ki je ležala tam čez pot. Spotaknil se je in padel na nos. To je bolelo. A Polpalček si je rekel: to sem imel srečo. Brez štiriperesne deteljice bi si zagotovo zlomil nogo. Naproti mu je prišla račka. Račka, poglej, kaj sem našel, je zaklical Polpalček. Kako lepa detelja, čemu ti bo? Je vprašala račka. Veš, kdor najde štiriperesno deteljico, ima srečo. Kako lepo, Polpalček, to si srečnež. In od veselja je račka zaplesala račji ples. Z voljo silne sreče je postal Polpalček nepreviden in ni opazil ribnika pred seboj. Čof! In je štrbunknil v vodo. Ja, če ne bi imel štiriperesne deteljice, bi gotovo utonil, je modroval Polpalček in se splazil na suho. Danes je moj srečni dan. Pa pride mimo zajček. Hej, Polpalček, kaj vendar počneš? Dragi moj, danes sem našel srečo, je razložil Polpalček. V vodi? Ne, tole poglej, in mu je pokazal deteljico. Detelja, je rekel zajček. Skoraj vsak dan se pasem po njej. Štiriperesne deteljice se ne sme pojesti. Štiriperesna deteljica prinaša srečo, je razložil Polpalček in dal svoje obleke sušiti na travo. Zajček se je čudil, potem pa odšel domov. Tedaj je priletela kobilica. Sedla je na deteljo in jo začela glodati. Ti, da mi takoj nehaš, je razburjeno zaklical Polpalček. Požrla mi boš srečo. Srečo? Se je začudila kobilica. Če kaj vem, je to detelja, je dejala in glodala dalje. Polpalček je besno otresel kobilico, ki je odletela. Štiriperesna deteljica je bila zdaj sicer malce naglodana, toda Polpalček je bil kljub temu srečen. Tedaj je padel z drevesa kostanj.
Polpalček se mu je v zadnjem hipu umaknil. O, danes imam pa srečo, je vzkliknil. Brez štiriperesne deteljice bi me zdaj pobilo. Čudoviti dan se je iztekel. Polpalček je bil utrujen. Pogledal je štiriperesno deteljico. Vedela je. Polpalček je malce jokal in žalostno rekel: končano je. A bilo je lepo. Prelepo. S svojo štiriperesno deteljico sem bil danes pravi srečnež. Polpalček je zadovoljno zaspal in sanjal o sreči na zemlji. Konec. Upam, da vam je bila pravljica všeč in da se slišimo še kdaj drugič. Adijo.